Da, danes sem prvič daroval kri. Odločil sem se za ta korak že prej v času volilne kampanje, da humanitarno delo pomaga ljudem in zato tudi ampak nisem hotel tega izpostaviti, da ne bi izpali kot da izkoriščam to humanitarnost. Sem humanitarec, sem gasilec in biti tudi krvodajalec mi je v čast. Prvo malo straha, ampak ko je pač začela kri teči, sem bil vesel, da lahko dajem, v bistvu rešujem življenje nekomu drugemu, tretjemu, tako da občutki so bili super. Moje sporočilo je to, da je humanitarno zelo lepa vrlina in da vabim vse, ki so se sposobni, da to naredijo ta korak, da se pridružijo krvodajalcem, da se pridružijo humanitarcem in da to lepo gesto nadaljuje tudi v svojem življenju naprej.